Danes pa se dotaknemo še spletnih strani in vprašanje, ki ga včasih dobim, je, kakšna je razlika med spletno stranjo, ki ti prinaša 10 evrov na mesec ali pa celo manj, recimo nič, in tako, ki prinaša vsaj recimo 1000 evrov na mesec. Pa cifre niso niti toliko pomembne, bolj pomembno je to, da v bistvu kakšna je tista ključna razlika med tistimi spletnimi stranmi, ki ti prinašajo nove stranke, nove dohodke in takšnimi, ki ne. In zdaj, če pogledamo najprej tiste strani, ki niso, oziroma prinašajo od nič do deset evrov na mesec, recimo, to so tiste strani, ki so okrasek brenda in nimajo posebne vloge. Pogosto je pri njih glavni podarek na modernem dizajnu, zadnjih trendih, ni pa v bistvu za uporabnika nekaj veliko smiselna, niti ne pretvarja obiskovalcev v stranke, ali pa sploh nima obiskov. Torej, Je bolj res kot okrasek in je sameva nekje na spletu. Na drugi strani pa so tiste spletne strani, ki delujejo, ki prinašajo torej nam dohodke, so pa to strani, ki za obiskovalce gradijo odnos in jih pretvarjajo, torej iz obiskovalcev v stranke. In lahko jaz včasih se pohitim in rečem, da v bistvu delujejo kot tvoj asistent oziroma prodajalec. In zdaj, v čem je bistvena razlika? Razlika je v temeljih in strategiji. Če ti je, mogoče, če ti je zdaj strategija negativna beseda, lahko razumeš to tudi kot nek načrt, pri meni je to v bistvu mišljeno nekaj pozitivnega, in za vsako strategijo, jaz, kadarkoli govorim, imam vedno v mislih, da so vsi upleteni zmagovalci, tako da nikoli ne gre za kakšno zavajanje ali manipulacijo ali kaj takšnega. In zdaj, temelji. So v bistvu najbolj spregledani in najbolj pomemben del. Gre za temelje brenda, kjer se točno določi, kakšen brand sploh želiš, kako želiš, da ga drugi dojemajo, kako se počutijo v stiku s tabo oziroma z vašim brandom in se tem, seveda, tudi komu ta brand služi. In na podlagi temeljev se potem zgodi celostna grafična podoba, ki bo že na prvi pogled pritegnila tvoje idealne stranke. In seveda, moraš vedeti, kdo so te tvoje idealne stranke in jih tudi definiraš, torej, v prvem koraku, ko postavijo se temelji. In če le na to, ko so postavljeni temelji, strategija, celosno grafična podoba, je čas za spletno stran, ki bo konvertirala obiskovalce v stranke. In če mo da tvoj pomislek, da, da je to en tak cel projekt in da je lahko to precej drago, v bistvu. Na nek način se strinja, ampak ti pa dan v razmislek še to, če ti nova, oziroma prenovljena spletna stran, strategija, ponudba, oziroma cel brand, lahko prinese vsaj dvakrat toliko, kot si investiral. Plus, se bo to potem vsak mesec tudi ponavljalo, še zmeraj misliš, da je to predrago, oziroma da je to velika investicija. Tako da. Upam, da ti je dalo to zamisliti in te povabim, da v bistvu razmišljaš o tem, kako pripravljaš, ko investiraš svoj denar ali pa svoje, torej svoje finance ali pa svoj čas v spletno stran, da investiraš to res dobro, tako da se ti bo potem investicija iz mesec v mesec tudi povrlačila. In to je dolgoročna, zelo dobra investicija. Evo, vesela bom tudi tvojega feedbacka, lahko mi pišeš na družabnih mrežjih. Želim ti pa, torej, dobro investicijo časa in pa denarja v tvojo spletno stran. Srečno! Hvala za tvoj čas in pozornost. Če ti je bila epizoda všeč, te vabim, da se naročiš na podcast v na najljubši aplikaciji, kjer poslušajš podkeste in tako ne zamudiš naslednje epizode. Vesela bom tudi povratne informacije, kako ti je bila epizoda všeč in česa si želiš več. Hvala ti in naredi se, da vidiš nekaj lepega.